Ni vsak dan, ko te predsednik vlade retvita. Pozdravljena zdaj na mojem kanalu. Se spomnite videa, kjer sem govoril o teh norcih, ki so vdrli v RTV Slovenija? Moram povedati, da ta video kar fajn zaokrožil po spletu, niti slučajno nisem pričakoval takega velikega odziva. Na mojem kanalu je že 60 tisoč ogledov, kar je ogromno. In s tem se je nabralo tudi dosti komentarjev. Bilo jih je pa kar preko 2000. Video so objavili mnogi mediji, med njimi tudi Slovenske novice. Bilo je kar 2000 komentarjev in ko vidim tako številko, me zagotovo zanima, kaj ljudje pišejo pod mojim videom. In ko govorim o komentarjih, če bi vi vedeli, kakvi komentarji so bili to, mene je bilo sram, ko sem to bral, mene. Kakšne leste je počutil človek, ki je to pisal, kakvi ljudje morajo biti to, vse bomo šli malo skozi, pa boste videli, ker to je fucking grozno. Opazil sem pa, da je veliko ljudi zmotilo, da sem jaz govoril o norcih, oziroma o budalah, ki so vdrli v RTV Slovenija, ki govorijo, da ko nas cepijo, nam davajo not čipe, da nam bojo antene zrasle. Mislim, to niti ni več človeško. Med tem časom bo vse več pocepljenih, oziroma vse več ljudi bo na elektronskem povodcu. Poleg tega pa se z temi nanodelci v telesu združijo te nanodelci v čip in potem se zlijete z računalnikom. In postali boste internet teles. In ljudje se niso z mano strinjali? Ampak okej, to je vaše mnenje. Tako kot sem jaz imel mnenje, da so to za mene budale, imate vi svoje mnenje, da je to normalno. Ampak jaz spoštujem vaše mnenje, vas bom pustil na miru. Vi pa ste mene zbadali nekaj v komentarjih za brez veze, alo, da vam povem, niti malo me niste prizadeli v komentarjih. Me pa je šokiralo, kakje retardi živijo v Sloveniji, pa take komentarje pišejo. In to ljudje, ki so polnoletni, ampak niso odrasli. Če morda niste vedeli, bom čez nekaj mesecev imel volilno pravico in bom star 18 let. Ampak ljudje so še mi kar pisali, kako sem jaz 17-letni frovc, ki nimam pojma, kaj govorim, naj grem na mamino ziziko, naj grem žgance jest. Je 17 let za vas res tako hudo mlado? Mislim, da že znam razmišljati svojo glavo, da vam povem, da sem pri 17 letih že kar samostojen in da sem videl že nekaj sveta. Naprimer, pri 10 letih sem bil na enem izmed največjih glasbenih festivalov Sziget, ki je na Madžarskem. Bil sem kar dvakrat, mislim, pri 10, pol pa pri 11 letih. Bil pa sem tudi čisto sam v Ameriki pri 14 letih. Sam sem šel na letalo, tam so me Apple eni prevzeli in smo tam pač šli na eni jezikovni kamp, bla, bla, bla. Ampak to pri 14 letih sem šel sam na letalo. Že takrat nisem bil tako hudo veliki froc, kot zdaj vi pravite, da sem pri 17 letih. Tudi hudo hitro sem začel slediti svetu, kaj se dogaja v Ameriki, kaj se dogaja na Kitajskem. Sledil sem novicam, sem pa ugotovil, da se nekateri hudo dobro spoznate na medicino in pa pravo. Ta naslednjič, ko bom imel zlomeno nogo in bi mu koz ven gledala, pridem prvo na Facebook, kaj ne naredim. Hvala. Da ne bo pomote, to ne pravim za vse gledalce, ki gledate ta video. To je mogoče 10% ljudi, ki se spoznajo na vse, ampak zgleda, kot da jih je ogromno, ker so najbolj glasni. Sploh pa na Facebooku. Vam pa povem, da to vse pišejo ljudje, ki se na slovnico ne najboljše spoznajo. Pišejo kdaj z G-jem. Pišal jaz z S-jem. Piši tako, govoriš, ne? Sem pa razmišljal, kako bo to čez 5-6 let, ko bodo tile otroci teh Facebook pametnjakovičev v šolah, v srednjih šolah, osnovnih šolah in se bodo sošolci delali norce z njih, kaj je tvoj ata pisal pred 5 leti pod Jakejo video. Tega po mojem nočete. Kaj napišete vi na Facebook, ostaje na Facebooku. To je dobesedno vse posod. Kaj bom za jaz objavil, bo ostalo na YouTubeu. Tada pazite, kaj pišete Facebook, mamice, ali bi raje, da se dela norca z vaših otrok, kaj ste vi pisali. Nočete tega. Če smo pa že pri otrocih, pa vem za eno učiteljico, ki je učila na šoli Franc Rozma Staneta v Mariboru, ki so odpustili. Zakaj bi odpustili? Ženska ni najbolj zdrava v glavi, ampak je bila učiteljica, je pa tudi članica skupine teh norcev, o katerih sem video posnel. Kot pa, da ga spustite v to režimsko fašistično šolo, ker ga obsevajo, ker jih obsevajo, saj nas vse obsevajo in ker jih bodo tudi kmalu prisilno inicirali s trupenim zvarkom. Tako malo pazite, kaki profesori oziroma učitelji učijo vaše otroke,
Vam pa povem, da imam jaz normalne profesore, zaradi tega, ker sem šel dobesedno predčerajšnjem v šolo in mi je par učiteljic čestitalo za ta video. Med njimi je bila učiteljica kemije in moja razredničarka, sta mi obe čestitali za ta video. To, da imam jaz kar normalne profesore, za razliko učencov, ki so imeli to učiteljico na Franc Rozmastaneta. Hvala Bogu, so zdaj odpustili. Zdaj pa bom prebral par komentarov, kjer nisem mogel zadržati smeha. Prvi je Ivan Antič. Ti, Luka, meni je jaka, je mi drugače. Ti, Luka, 17-letni malinovec, se ti vidi, da si že preveč pameten za svoja leta in se boš učil do smrti. Malo se ustavi, ker ti to že pošteno škodi. Samo vsecen. To se skupaj piše, gospod Ivan. Tega sploh ne morem poslušati, pri 5 minutah sem ugasnil video. To je bil problem, ker ste po 5 minutah ugasnili video in ste zgrešili, ker sem jaz rekel, da nobenega ne silim, da se cepite. Pa da ne bo pomote, nobenega ne silim, da se naredi cepit. Samo pamet v glavo. Jaz mu nisem o cepili govoril, jaz sem govoril o ljudeh oziroma norcih, podalah, ki so vdrli v RTV Slovenija. Ampak mene je bolj zanimalo, kdo bi take komentare pisal. In še enkrat vam povem, kaj objavite na internet, ostaja na internetu. In seveda sem izvedel, kdo je to napisal. Poglejte si video. Jaz bi se vozil. Noč pa den. Samo vozil. Nima veze. Z avtom, s traktorom, vrtni traktor, vozil. Taki ljudje men pišejo pod komentare. In takim ljudem dava država izpit za avto. Je to sploh pravično? Karin Hajdinjak pa je komentirala. Vsak se ima pravico samo odločiti o cepivu. Kaj na druga rečem? Mladost je narost, takšnega otroka lahko vsak prepriča. Saj to je še dete, stare 17 let. Res je, vsak se odloči o cepivu in tudi to podpiram. Tvoje telo je, ti se odločaš, kaj boš delal z njim, ali se boš drogiral, ali se boš cepil, ali si boš roko zvijal, to je tvoje telo, delaj, kaj hočeš. In spoštujem vaše mnenje in tudi od vas pričakujem polnoletnih ljudi, ki mi komentirate pod videi, da spoštujete moje mnenje, nobenega ne silim k ničemer. Tukaj je napisala, da sem 17-letno dete, ki me lahko vsak vse prepriča. Ne, ne more me. 17 let, oprosti, za mene to ni več froc. Počasi bom polnoleten, za sebe bom mogel poskrbeti, mogel sem službo najti, za sebe nar služiti in to več ni dete. Največ ljudi pa je mislilo, da sem jaz plačanec. Povejte mi, kdo bo mene plačal, da bom jaz vam govoril, da so te budale, ki so vdrle v RTV Slovenija, budale. Kdo bo mene to plačal? Do konca pogledajte video z svojo glavo prvo, da boste razumeli, o čem se sploh gre video. Res je, da je ta video retweetno Janez Janša, ne bom se s tem hvalil, ki se tudi jaz ne strinjam z njim celoti, ampak ni vsak dan, kot je predsednik vlade retweeta. Zdaj pa gremo k prvem komentaru, ki ga je napisal Milan Gamser, od nekoga dedek očitno. Poslušajte to. Kdo te plača, kdo te nastavlja, da take bedarije govoriš, pa razmisli malo s tvojo bučko. Ti še jaz živet nisi prav začel, pa take kvasiš. Milan, ti meni povej, kdo te je učil slovenščino? Kdo? Kdo te je spustil skozi osnovno šolo? Kdo te je spustil skozi tretji razred, mi povej? Kdo? In nam povem, teh očitkov, da sem bil plačan, je bilo ogromno, pa polovica jih je bilo nepismeni. Poglejte, dosti je, tega sem vam rekel. Dajte na pauzo, pa si malo preberite. Valentina Majcenič je napisala, kaj ima ta otrok meni za sporočat, koma je splenic ven zlezal. 17 let sem star. 17 let. Zdaj pa bo on nam, imam doma sina, starejšega od njega. Jaz ne morem verjeti, da taki ljudje imajo otroke. Ne morem verjeti, bogi otroci. To sploh ne bi smelo biti dovoljeno. Drugi del komentarjev pa je, ko so mi pisali, naj si mlekeca obrišem pod nosom, narim na ziziko od mame, naj grem žgance jest, ne vem se nekaj poglabljal v njih. Tu bo ta zdaj 2 sekunde komentarjev, pozirajte, če hočete, pa si malo preberite. Bilo pa je tudi nekaj pozitivnih komentarjev, ki jim tudi čelno hitrico malo skozi. Olga je napisala, bravo fant, za to, kar si povedal, ne potrebuješ visoko izobrazbo, ampak samo zdravo pamet, čestitam. Dobesedno si hudo dobro napisala, jaz nisem rabo hodil šol, da so me to naučili, nisem rabo ne vem koliko knjig prebrati, ampak samo malo sem sledil svetu. Še enkrat vam povem, jaz zaupam tistim, ki so se več 10 let učili za medicino, tistim zaupam glede zdravja. Tisti, ko se je učili,
7 let za mehanika, zmišljujem si, jim zaupam z avtom. Ne bom pa hodil k mehaniku za zdravje in ne bom hodil k zdravniku z avtom, ki mi ga ne bo znal popraviti. Še en dober primer. Če hočeš imeti novo mizo po naročilu v stanovanju, greš k mizarju. Zakaj? Ker se je on učil, ker je on shodil v srednjo šolo za mizarja in on ti bo znal narediti mizo. Če bom pa hotel iti na tortico, bom pa šel v slaščičarno k slaščičarju. Zakaj? Ker je on hodil v srednjo šolo, da bo postal slaščičar. On mi zna narediti tortico, ne pa mizar. Razumeš? Ali je to malo preveč podatkov za nekatere? Zdaj pa dajmo še razčistiti zadnjo stvar. Nekateri še kar ne ločite razliko med mnenjem in dejstvom. Mnenje. Moje mnenje je, da najboljša skupina na svetu so Queen. Tvoje mnenje je, da najboljša skupina na svetu so Modrijani. Od mojega sošolca mnenje je, da je najboljša skupina poskočni muzikantje. Zmišljujem si, to je mnenje. Vsak ima rad različno zvrst glasbe in to spoštujemo. To je vaše mnenje. Zdaj pa da vam še razložim, kaj je dejstvo. Dejstvo je samo eno in je dokazano. Noben ne more imeti različno dejstvo, kot pa je tisto dejstvo. Razumeš? Dejstvo je samo eno. En primer. Dejstvo je, da je zemlja okrogla. To je dejstvo. Je okrogla, je dokazano, ni druga. Tisti, ko bo pa rekel, da je zemlja ploščata, pa je debil. To ni njegovo mnenje in to ni njegovo dejstvo. Ker dejstvo je, da je zemlja okrogla. Razumeš? Ne more mi nekdo reči, da je zemlja ploščata, ker ni. In ti, če mu to verjameš, ne zdaj točno ti, ampak nekdo, če mu to verjame, ugani kaj? Sta že dva debila. Zdaj pa dal primer na to tematiko, o kateri govorimo. Od nekova mnenje je, da cepivo pomaga, da je dobro za nas. Od nekova drugega mnenje pa je, da cepivo škodi, da nam bo ne vem kaj se zgodilo se čez par let. To je od njega mnenje in to je od njega mnenje. To razumemo, spoštujemo, vsak ima različno mnenje. Dejstvo pa je, da korona obstaja. Obstaja, to je dejstvo, to je dokazano in to je samo eno dejstvo. Ne more ti nekdo drug reči, da korona ne obstaja. Veš zakaj? Ker je pol tisti debil in izpade bedak. Spet, če mu pa nekdo verjame, pa sta že dva bedaka. Razumeš? Mnenje in dejstvo. Vsak ima pravico do svojega mnenja. Nima pa noben pravice do svojega dejstva. Upam, da sem to zdaj za ene malo razčisto in da boste boljše razumeli, še enkrat vam povem, brez veze me nekaj napajate v komentarjih, prvo kot prvo, niti malo me to ne žere, drugo drugo izpajate bedaki, vaše troci me mogoče gledajo in berejo vaše komentarje, kar je kar sramotno. Pa četrta stvar, ne silim vas cepiti, to je bila moja odločitev, vaša oziroma od nekaterih odločitev je, da se naredite cepiti in to spoštujem. Je tvoje telo, delaj kaj češ z njim, ok? Ok. Da razčistimo še zadnjo stvar. Ko govorimo o anticepilcih, jaz govorim o tistih, ki pravijo, ko se cepimo, nam davajo noter čip, nam bodo rasle antene, bomo umrli čez 3 leta, ne bomo mogli imeti otrok, ne vem kaj vse. Torej govorimo o bedakih, ki to govorijo. Ko govorimo o anticepilcih, pa ne mislim tistih, ki se pač nočejo i cepiti, niso ziher, ampak tisti ne pišejo na Facebook, kako hudo je to škodljivo, kako bomo umrli. In tiste jaz spoštujem, to je tvoja odločitev in ta video ni namenjen tebi. Namenjen je tistim bedakom, ko govorijo, kako nam bojo, ne vem, roke odpadle, nam že čipirajo nas s tem cepivom. Tisto so anticepilci. Vi, ko imate svoje mnenje, vsi smo ljudje in to spoštujem. To je bilo vse za današnji video, se je že pripravljal na masne komentarje, ki vam spet lahko bral in se malo smejal. Upam, da ste do konca pogledali video, da ste pač razumeli, da nobenemu nič nočem slabo, nobenemu nič ne prodajam, ok, razumete? Povedal sem vam samo moje mnenje in malo odgovoril na vaše komentarje, jih malo pokomentiral. Če ste uživali tem video, ga lajkajte, naročite se na ta kanal, spodaj v opisu imate moj Instagram in TikTok profil in se vidimo v naslednjem videu. Upam, da več ne bo v COVID-u. Adio!